ali pa Juk meni, da je Peterletu škodovala visoka inflacija oziroma v prenesenem pomenu slabo gospodarjanje obstoječe oblasti? Na noben način ne. Inflacija je pač en pojav, ki ga imamo zdaj v zadnjih mesecih, ki je silno zaskrbljujoče za nas vse. Na tem delamo, to ni enostavni pojav. Tukaj so tudi strukturni problemi, ki jih je treba znati rešiti. Mislim, da predlog zakona o spremembi zakona, ki bo prenovil vse to, kar smo imeli na tem področju v našem pravnem redu, kar se tiče zagotavljanja konkurence, je silno pomembna stvar in upam, da ga bo državni zbor čim prej tudi sprejel in to tudi uvedel. Govorili smo tudi s prestopnikom Antonom Ropom, sedanjim članom poslanske skupine socialnih demokratov, podpornikov Danila. Prvo vprašanje, če pustimo izid, si poznamo. Zanima me nek drug odziv desničarjev, ki je bil zanimiv, ko sem jih spraševal, pa sem jim postavil tezo, da je ta negativna kampanja Peterleta, ki je zvedel iz obupa na koncu, ker so verjetno obeti, da bo izgubili, še poslabšala njegovo stanje. Pa so oni odgovorili, da tukaj ni bilo nič takšnega prisotnega, oziroma da ta kampanja nima veze z rezultatom, ampak pač volivci so se tako odločili. Moja ocena je, da je ta rezultat, ki je bil dosežen, vendarle presenečen. Jaz sam sem ocenjeval, da bo tam nekje 60-40, na koncu je rezultat bistveno bolj ugoden za Danila Turka in pravzaprav za del politične opcije in strukture, ki on na nek način tudi predstavlja, to se vidi tudi po podpori volivcev posameznih strank in rekel, on je dobil podporo tudi preko te Maurice levosredinskih strank, ker kaže seveda, da je ta desna in desnosredinska politika doživela še dodaten neuspeh in pravzaprav slabši rezultat, kot je bil pričakovan in kot je bil dosežen v drugem krogu. Zakaj je temu tako? Jaz mislim, da sta dva dejavnika. En dejavnik je nedvomno ta, da je Lojze Peterle spremenil svojo taktiko, ki je seveda postala bolj ostra, pravzaprav je bil to prisiljen, to je treba priznati, vendar je po drugi strani sebe bistveno bolj desno pozicioniral in v bistvu ta svoj imidž izkušenega, preverjenega, širokega politika z mednarodnimi izkušnjami nekako krnil, ne, in seveda rezultat je tukaj. In seveda je rekel, ta agresija in negativna kampanja trčila v vsebnost doktorja Danila Turka, ki je seveda zelo gospodska, on je džentelmen, on je človek, ki težko zgubi živce in je bila pravzaprav smerjena na popolnoma napačno osebo. Če bi bila na drugi strani kakšna druga oseba, ki bi odreagirala bolj ostro, bi morda to imel kakšen efekt, tako je imel pa ravno obraten efekt. Drugače pa seveda moje mnenje, da je ta rezultat, ta poraz predvsem posledica zelo negativnega imidža slovenske vlade in njenega predsednika vlade in vladajoče koalicije. To je velik poraz vladajoče koalicije, to je plebiscitarna odločitev zoper to vlado in zoper vladno politiko. To ni prav nobenega dvoma, ljudje si želijo sprememb, si želijo in novih oseb in osebnosti in pa seveda tudi bistveno drugačne politike v Sloveniji. Za odziv na volilni rezultat smo poprosili tudi Alojza Soka, legendo Nove Slovenije. Evo, zdaj snemamo, pa bi rekel, rezultat je, sicer se je vedlo, da bo verjetno gospod Peterle zgubil, ampak je rezultat vseeno presenetljiv, velik poraz, 25% za Peterleta, 75% za Turka. Jaz mislim, da uradni rezultati še lahko kaj tu spremenijo, ampak očitno pa je, da je pač zmagovalec te volito Danilo Turk in da bo Danilo Turk novi predsednik. Pa se vam zdi ta kampanja, ki se je dogajala zadnji teden, ki so pač naprtili Turku, da je bil za federacijo in tako naprej, mislite, da je to še dodatno odzelo gospodu Peterletu glasove? Jaz mislim, da mu ni nič odzelo, pa tudi nič dodalo. Ostal je nekako v tistem obsegu, ki ga je dobil v prvem krogu, kar pa je nekako bilo tudi samo po sebi jasno, kajti Danilo Turk je v drugem krogu
dobil podporo kandidata Mitja Gasparija, medtem ko gospod Peterle pač v tej situaciji ni mogel glede podpore več nič dodati. Sam še za konc, ko sem jaz spremljal stanje na ulici, sem dobil občutek, da so pač ljudi misli, da je pač Peterle, ko so se lotili te diskreditacije, te, kar zdaj ne pravimo direkt gospod Peterle, ampak določene osebe, kar se tiče dogajanj v Jugoslaviji, da so ljudje dobili še bolj občutek neke negativne kampanje in pa nek poizkus v sili, ki pa se ni mogel obrestovati pri izidu. Jaz mislim, da ta zadeva ni imela tako velikega vpliva na sam rezultat. Je res bila poudarjena v tem drugem delu volilne kampanje. Očitno pa je, da so slovenski volivci nekako to zadevo na nek način spregledali in je pač niso vzeli kot merodajno pri svoji odločitvi. Pogovarjali smo se tudi z Gregorjem Golobičem, predsednikom stranke Zares, in sicer o razlogih za Peterletov polom. Katera je bila točka loma v drugem krogu kampanje, kjer je Peterle šel nizdol samo še? Njemu je bilo to, da bo šel navzdol, se mu je začel dogajati že nekje sredi kampanje, že sredi prvega kroga. Njemu je šlo najbolje takrat, on je bil najboljši kandidat, najbolj prepričljiv, najverodostojnejši in najmočnejši z največjo potenco na začetku, ko je inauguriral svojo kandidaturo pred letom dni in to v smislu sam proti vsem, predvsem v smislu proti strankam. On je na način kopiral formulo Zorana Jankovića, s tem, da je Zoran Janković upošteval na svete, da se mora strankarskih podpor, teh, bom rekel, kompromitiranih ljubljanskih političnih strank, otepati kot hudič križa. Jože Peterle nasprotno, skupaj s svojimi svetovalci, si je te podpore želel, pa je ni potreboval, celo škodovala me je. Na to ladjo svojo je ukrcal veliko takih, ki so pravzaprav jo preobtežili, to je bila njegova odločitev. In seveda še več je potem prišlo takih, ki so računali, to bo itak barka, ki pelje v zmago in nam je zagotovljen naš delež tega kolača. Tako da njemu je v trenutku, ko se je to ukrcavanje začel in ko je ta samozavest, ta samoumevnost, zmaga je naša, vse ostalo so umazane podrobnosti in volivci to začutijo. Tistem duhu mu je začelo padati podpora. Namreč volivci ne dopuščajo, da nekdo z njimi rokuje kot neko razpoložljivo maso, ki pravzaprav nima izbere. Zdelo se je v tistem trenutku, da itak ni izbere, Peterle je narejen. To Pahorjevo omahovanje in potem odstopne nature, ki so ga vsi interpretirali na način, kot zdaj pa itak Peterle zmagal, zadnja uvera je odstranjena, je v bistvu prej škodovalo kot koristno.